dvakrat tako rekoč zrla smrti v oči. Res, jaz to bolezen doživljam res kot en velik blagoslov. In takrat si se ti priskrolal mimo z vprašanjem, ali igrate vlogo žrtve. No, nekaj točno to. Kako veš, da Bog obstaja? Kako pa ti Boga začutiš? Lep pozdrav, dobrodošli v novi epizodi našega podcasta. Sponzor tega podcasta je Mastermind Akademija. Ko se prijavite na naše delavnice, vas vabim, da napišete, da ste poslušali ta podcast, da so vam vsebine, ki jih pripravljamo, všečne, in tudi napišite, kaj še bi radi slišali v okviru naših podcastov. Danes je z nami redovnica, sestra Metka Tušar, ki je med drugim tudi glavna medicinska sestra in pesnica. Današnji podcast bo nekoliko drugačen, ker jo bom prosil, da bo vmes prebrala tudi kakšno pesem. Metka, dobrodošla. Pozdravljeni, dobro vas našla. Vesel sem, da si z nami in da si del tega našega podcasta. Kako se redovnica odloči za to, da se prijavi na NLP praktik? Ja, se spomnim, v bistvu smo se v času formacije redovne zelo učili oziroma govorili o tem, kako moramo biti pozitivni, kako moramo vse ljudi imeti radi, pomagati, kako moramo nekako skrbeti za druge, tako da pol na koncu sem pa prišla do tega, da ampak ne vem kako. In v tem smislu sem potem tudi našla tale odgovor, načine, kako to doseči, da si lahko pozitiven, da si lahko nekje usmerjen tudi bolj do drugih, ko znaš sebi pomagati tudi najprej, ko znaš sebe nekje umestiti na pravo mesto, potem so tudi vsi drugi na pravem mestu in seveda na prvem mestu je pa itak Bog pri meni. Rekla si, da si dobila neka orodja ali pa znanja, da si bolj pozitivna. Zanima me, ker leta 2021 je bila v tvojem življenju največja prelomnica. Takrat si zbolela za rakom, torej tumor si imela v glavi. Ja, limfom sem imela na možganih. Tako, ja. Kako se te je to dotaknilo takrat? Tako, kako naj rečem, drugi so mi potem govorili, predobra si bila, pustila si se, izkoriščali so te, jaz pa nisem čisto dojemala tega, v glavnem sem bolj čutila, da je to neka priložnost, da je to neka priložnost, da se kaj naučim, Spraševala sem se seveda tako kot vsi, zakaj se je to meni zgodilo, ampak se nisem nekje dolgo ustavljala ob tem, ampak sem potem bolj naprej iskala, kako pa zdaj, Prosti, te bom prekinil. Rekla si, da so drugi rekli, da si bila predobra. Ja. Ti misliš, da nisi bila predobra? Jaz mislim, da sem bila premalo odločna, to so mi rekli drugi, da ne znam udariti z roko po mizi. Da sem pač izkoriščala. Torej, zdaj govoriš, kaj so drugi rekli. Ja. Kaj pa ti misliš? Ja, kaj mislim zdaj, kaj sem pa takrat mislila, zdaj. Takrat sem jaz čutila, da moram nekaj spremeniti, ampak nisem vedela, kaj. In najprej sem mislila, da moram sebe spremeniti, pa sem se v to smer trudila, pa seveda to ne gre, in potem pa res nisem več vedela, kaj narediti, In pravzaprav s to boleznijo, mogoče 1 leto pa pol prej sem začela pisati tele pesmi, pa nikakor mi ni, oziroma čudila sem se, od kod meni to, in take pesmi pisati, In
In potem, ko sem pa zbolela, sem pa nekako čutila, da je bila to v bistvu priprava na bolezen, da sem jo lažje prenesla vse skupaj, ker v času bolezni pravzaprav mislim, da nisem niti en dan obupovala, tako da bi recimo obupala ali kakorkoli, ampak sem nekje čutila tisto res božjo milost, in zdaj mislim, da v bistvu se najbrž ne bi moglo spet nekaj zgoditi, da bi me recimo vrglo čist tira, ker zdaj imam to izkušnjo, kako Bog pomaga takrat v stiski, in kako je blizu, kako zna biti blizu. Ja, verjetno, da se mu izročiš, in da imaš nekako stvari urejene, sam pri sebi, pa tudi v odnosu do drugih, no. To se mi zdi nekako bistveno. Ja. Metka, o Bogu bova še dosti govorila, tako da mislim, da nas čaka današnja tema bo posvečena temu, vendar že na začetku si me opozorila, da je fajn, da izpostavlja, da tumor, ki si ga imela, je bil na nekem delu, ki vpliva na tvoj govor. Kako to vpliva na tvoj govor? Ja, nekako tako, da priklic besed, je recimo malo počasnjen, oziroma se včasih sploh ne morem spomniti kakšne besede, pa tudi recimo koncentracija in spomin, malo tako šepata, ampak se mi zdi, da sem se kar dosti natrenirala zdaj v tem času. V glavnem, zdaj se tudi tako malo bolj, mogoče bi celo lahko rekla, da je zdaj še boljš, kot je bilo pa pred boleznijo. Takrat sem bila tiho, bolj taka sramežljiva, pa nisem se upala izpostavljati, Bog vari. In zdaj sem pa bolj pogumna. Zdaj si, v bistvu, to je tvoj prvi podcast. Ja, seveda, sploh nas prvi nastop v tem smislu snemanja, Okay. Ja. Torej, pred boleznijo nisi niti pomislila, da bi šel na podcast? Ne, nekje pa nikoli. Nikoli. Ja, se mi zdi, da res tale bolezen, tako rekoč, mi je pravzaprav zelo pomagala, po eni strani, čeprav sem dvakrat tako rekoč zrla smrti v oči, ampak ne toliko zaradi raka, ampak zaradi komplikacij, ki so se zgodile, najprej pljučna tromboza, pa še pljučnica, to bo v roku 3 mesecev, in takrat sem bila pravzaprav res na robu smrti, so me že pokopavali, ne vem, šele zdaj sem zvedela, da so mi, ampak nisem spraševala kaj dosti, da so mi takrat dali še komaj 2 meseca življenja še. Aha, zdravniki so tako rekli. Ja. So tebi niso tega povedali? Ne, noben mi ni tega povedal. Hvala Bogu, ne? Ja, Ja, ker če ne bi lahko že te ne bilo, ne? Ja. Ja, ne, se pravi, nikoli, pa tudi nisem čutila, da je to bolezen za smrt, takrat, ko sem bila tisto noč, ko sem mi pol naslednji dan odkrili pljučno pač trombozo, strdke na pljučih, se spomnim, to je bilo malo po operaciji, kakšen teden, par dni po operaciji, ko sem šla iz intenzivne v navadno sobo, in so me čisto rutinsko peljali še na CT prsnega koša pa trebuha, da vidijo, če še kje se rak razlezel. No, in pol pridem nazaj v sobo, čez par trenutkov pa priletijo zdravniki not z EKG-jem pa z vsem. Pa jaz tako začudeno gledam, kaj je zdaj to, No, pa pravi en zdravnik, pa saj ni nič prizadeta. Jaz pa gledam, nič mi ni bilo jasno, In potem so mi pa povedali, kaj so odkrili na slikah, da so pravzaprav že več žil na pljučih, da je bilo že čisto skoraj zamašenih. Znaka, mogoče bi bil še kakšen dan ali pa nekaj ta, in bi pol mogoče res prišlo do zamašitve žil. Tako, no, in pa so mi tam rekli, vi pa imate res gor nekoga, ki vas čuva. Kako si pa sploh odkrila, da imaš raka? Pravzaprav, jaz niti nisem odkrila. Že dlje časa se mi je dogajalo, ko sem tipkala, na primer, da sem zamenjavala črke.
pol je bilo že tako daleč, da ene besede nisem več napisala v prvem pravilno, a ne. Pa to me pač ni toliko motilo, ker moje delo prvenstveno ni to, da bi pisala, a ne. Ampak me je pa motilo, a ne, tako. Ampak potem, šele potem, ko so že odkrila, ne, sem povezovala s tem, sem pa bila zadnje mesece tako malo počasnjena, pa kot da bi me hotelo malo vrtoglavica biti, ne. Ampak nisem nekaj posebej se s tem obremenjevala, ne. Ko mi kraj pamet ni padlo, da bi bilo kaj takega, ne, ker ne, pa sploh pa ne na možganih, a ne, ker meni so bile možgani vedno neka tabu tema, Bog var, tam okrog kaj šariti. No, ampak pol se mi pa glih v možgane spravil, ne. No, v glavnem, malo sem bila tako omotična, pol pa zadnje dneve v službi, a ne, zadnji dan posebej, pa kar nekako nisem mogla več razmišljati, a ne. Ena sodelavka je sporočila bolniško in jaz nisem imela pojma, kaj naj naredim, sploh nisem mogla funkcionirati več, ne. No, in pol me je direktorica direkt nagnala k zdravniku. Zdravnica tudi najprej, a ne, ni vedela, kaj naj si z mano začnem, ker nič konkretnega ni bilo videti, ne. Tako tudi nevrološki status je bil v redu, a ne. No, in pol me je kar pod nujno poslala na nevrološko. In jaz sem potem, to je bilo zvečer, ne, jaz sem pol naslednjo jutro šla tjale, veš, primaširam na urgenco, tam, ko druge so vozili z vozički. No, v glavnem, pa sem tam 5 ur čakala, ker nisem bila pač tako urgentna, ne, videti. No, in potem mi naredi tale nevrolog, a ne, spet, a ne, vse tiste teste, pa ni bilo nič kaj, pa še nekaj dodatnega, pa tudi ni nič kaj. Sem si mislila, kaj sploh delam tukaj. Nič ni. Pešam in čas kradem, ne. No, in pol je rekel na koncu, da bojo pa še naredili CT glave, da ne bi slučajno kaj spregledali. No, in pol se je to začelo, ja. In so potem, so pa takoj videli, ne, kaj je, da je tumor v glavi, in so me kar takoj sprejeli in sem tam ostala. In pol je pa šla ta kalvarija naprej. Od slikanja do operacije koliko časa? Se pravi, tisto je bilo 5. novembra 2021, operirana sem bila pa mislim 29. ali 30. novembra. Ja. Potem, ja, vmes so me še poslali domov, a ne, ker to bilo na nevrologiji, operirana sem bila pa na nevrokirurgiji, in sem šla vmes še domov, pa so mi ukinili tiste neka zdravila, a ne, da bi lažje diagnostificirali, kakšne vrste je tale rak, a ne. In so mi ukinili, ampak jaz sem pol 2 tedna bi mogla biti doma in jaz sem bila že čez 5 dni nazaj, ker je toliko že zrasel pol tisti rak vmes, da sem pač nisem mogla sploh ne govoriti več, a ne. In so me klicali iz ambulante, a ne, koga morajo pritiskati, sem rekla mene. Ker recimo sodelujemo, a ne, z zdravstvenim domom, in sploh nisem znala povedati, kam naj pridejo, pa koga ne pokličejo, pa so povedali, da ni še z mano. In so pol prišli, ja, in so me odpeljali nazaj. Ja, pa tako naprej, no. Rekla sem danes, da bomo imela malo drugačen podcast kot ponavadi. To pomeni, da boš vmes tudi kakšno pesem prebrala, pa kakšen utrinek. Torej, kako si sploh začela pisati pesmi in morda lahko v tem trenutku izbereš eno, ki se ti zdi primerna. Dajva najprej odgovoriti na to. Kako si sploh prišla do tega in komu so te pesmi namenjene? Ja, zdaj, jaz sem se malo s poezijo srečala že v srednji šoli, ampak tiste mi niso bile všeč in sem potem to pustila. Potem, ko sem bila že sestra, ne, sem pa večkrat napisala kakšno pač tako priložnostno pesem ali pa tudi izpovedno, ampak sem jih tudi uglasbila zraven, tako da smo jih prepevali. Ja, no pol pa vmes, ne, ko se je začelo to delo z domom starejših, a ne, v Mengšu, kjer sem prevzela pač to organizacijo pa delo kot tako,
pa ni bilo več časa, niti volje, da bi se s tem ukvarjala. In v bistvu potem pa čez, kako bi rekla, 7-8 leta, sem pa začela razmišljati, pa jaz bi pa morala nekaj napisati, jaz bi pa rada nekaj napisala, ampak še ni prišel tisti trenutek, In bolj sem razmišljala, pa kakšno pesem kakšne pesmi bi sploh pisala, mi ni bilo nič jasno, In sem poskušala nekaj napisati za nek osebni praznik, neke take pesmice, pa mi ni šlo, pa sem se mučila s tisto. Sem rekla, če je pa tako težko pisati pesmi, pol jih pa ne bom pisala. Pa čez par dni, nekaj zgleda, da je bilo nekje v ozadju to, kakšne pesmi, Čez par dni je pa nastala taka pesem in pol sem jaz vedela, kakšne pesmi bom pisala, In pol je pa kar v enem letu in pol prišla cela knjiga ven. Knjiga je prišla, torej, začela si jih pisati pred boleznijo? Ja, 1 leto pa pol pred boleznijo. Potem izdala si pa knjigo po bolezni? Ja, ker potem, ko sem jaz dala ta zadnjo ali pravljico, ali ne vem, kaj je že bilo ta zadnja, ali pa tale sonetni venec, ko je tudi notne, sem bila čez en teden že v bolnici. In to je bilo še vse tako razpršeno, Pa niti takrat nisem mislila, da bi jih izdala. To je šele pol prišlo, Pol sem jih zbrala skupaj in uredila in še pač poiskala pomoč in je pol to prišlo na dan. Bravo, čestitam. Ja, hvala. Ač fajno poslušati, prebrati. Mogoče bi prebrala tako pesem, ker jaz nisem hotela, da bi, oziroma moram priznati, da v življenju jaz nisem nobene pesniške zbirke prebrala. In ko sem začela pisati, nisem imela nobene podlage ali pa nobenega vzornika ali pa kakorkoli že, tako da so te pesmi res čist iz mene. Se pravi, ta prva pesem je bila z naslovom Taka pesem. Občutek imam, da bi lahko napisala pesem. Ne take, ki zacvrči v želodcu od neuresničljivih, muhastih koprnen srca. Ne take, ki boli in ti postavlja vedno enaka, vrdajoča vprašanja. Ne take, ki besediči in ne posluša niti sama sebe. In ne take, ki kot mrtvorojeni ugaša svetilko upanja. Res, občutek imam, da bi lahko napisala pesem. Tako, z malo več svobode, igrivosti, veselja. Tako, z malo več odrešenja. In si jo napisala na koncu, je res? Ta občutek je bil pravilen. Ja. Zdaj, če bo kdo hotel torej knjigo kupiti ali pa naročiti, to je tvoja prva knjiga, ti imaš zdaj 2 že, torej, da ni samo ena, pa 2, torej ti boš povedal in svobodni utrinki, to lahko naredijo direktno pri tebi. Ja, lahko se meni oglasijo, lahko pa tudi pri založbi Dravlje. Založba Dravlje, če imajo še kakšen izvod na voljo. So ta že skoraj pošla. Je že skoraj pošla. Ja. Torej, ker zdaj jih bova malo vznemirila, ali pa tako, veš, bo neko pozitivno pričakovanje, jaz bi tudi to poezijo, pa te pesmi, pravljice brala, in je fajn, da dava priložnost, da vejo, kje naročijo. Ja. So me pa presenetili odmevi, odzivi. Ampak saj jaz sem v sebi vedela, da so pesmi dobre. Ampak so me pa zelo presenetili vseeno odzivi vseh, tudi nevernih, ker sem zbirko podarila tudi kermo, ali pa če so jo sami, ali po knjižnici so tudi, ali pa kupili. No, v glavnem, da je res taka zelo duhovna, ni to tisto, da bi v neko smer bila preveč, ampak tisto splošna duhovnost, ko je lahko vsak človek se najde not. Ni treba, da je kristjan, na primer, ampak ja. Mislim, mene spominjajo, vsaj tako, ko sem začel brati, na način, kako
Anthony de Mello, to je avtor, ki sem ga ogromno bral že kot najstnik, ne, zapisuje. Tako da si mogoče nek slovenski Anthony de Mello ti, ali nekaj podobnega. Ja. Ja, se pravim, od njega sem mogoče prebrala 1 ali pa 2 knjigi, še pred davnimi leti, tako da poznam nekoliko, ampak ja, v glavnem, jaz sem imela tako, celo življenje sem bila nekako vase zaprta, ne, skrita, nisem se upala izpostavljati, in tudi nisem znala izražati svojega mnenja, svojih prepričanj, svojega razmišljanja, tako da je pravzaprav tale knjiga je pravzaprav poskus, kako dati nekaj iz sebe ven, ne. In v bistvu sem se zdaj ob tej knjigi, pa še bolj pa ob tej, ko so bili tako razmišljanja not kratka, pravzaprav naučila sama sebe, kaj so moje prioritete, kaj je moje razmišljanje, kaj sem sploh jaz, in v bistvu sem spoznavala preko teh pesmi sama sebe, kaj razmišljam, in kako čutim, in tako da zdaj da naprej pa razmišljam, da bom napisala knjigo o tej moji bolezni, kaj mi je prinesla dobrega, in Kaj ti je prinesla dobrega? Veliko. Saj ne vem, če je zdaj primerno, da načenjam še to temo, ampak pravzaprav se mi smilijo ljudje, kateri se bojo odločili za evtanazijo, da ni to prehitro, ker je to bogastvo odzad. Recimo, saj vsi se nekako upiramo trpljenju in ga ne, pač itak, da ga ne želiš, in narediš vse, da se izogneš, ampak če pa že pride, in če ga ne moreš nekje prestrešiti oziroma ga zmanjšati ali kakorkoli ali odstraniti, potem je pa edini način, da ga sprejmeš, in takrat se ti odpre res bogastvo, tako na duhovnem smislu, kot tudi čisto na človeškem, osebnostnem. Jaz vem, da sem, saj nekako sem zmeraj imela pred sabo to željo, da bi pomagala drugim, ampak zmeraj sem v sebi čutila, da ni to čisto, da bi morala nekaj več, da je še preveč sebičnosti, ampak pa nisem vedela, kako, zdaj pa, ko sem pa v bistvu sama sebe sprejela, ko sem pač nekako ugotovila, da imam tudi jaz pravico do svojega koščka neba, do svojega kvadratnega metra v tem vesolju, so se mi pa res odprle stvari, in tako da v bistvu zdaj pa res vidim, da kakor sem pač zdaj kakšne stvari napisala v tej drugi knjigi, recimo, da ustanova, ki ne dela v dobro ljudem, ki recimo izkorišča zaposlene ali kakorkoli, nima prihodnosti, da je res človek na prvem mestu, tako tudi, ali če je bolnik, da je treba za njega poskrbeti, in da ni institucija na prvem mestu, to hočem reči, da je človek na prvem mestu. Zdaj se tokrat borimo za to, da bi institucija obstala, ampak sej, če ni obstati, pač ne bo obstala, Važno je, da ljudje obstanejo, in da v neki instituciji, da če ljudje zbolevajo ali pa ne vem, odhajajo, kakorkoli že, pol nekaj ni v redu, Kako si rekla, da si zdaj po tej bolezni sama ugotovila, da si zaslužiš, da imaš svoj košček, svoj kvadratni meter, si rekla, na tem vesolju, Prej tega nisi imela občutka. Ne. Jaz sem se sama sebe tako doživljala, kot da nimam pravice, Do česa? Do svojega življenja, do svojega prepričanja, do svoje misli, do svojih potreb, Sem to zmeraj tako nekam v ozadje dajala, in zdaj pa, ampak sem zraven tudi čutila, da pravzaprav s tem tudi drugim nič ne ustrežem, ker
ker bolj sem včasih spoznala, ne, da bi bilo boljše, če bi nekaj rekla, ampak nisem si upala, pa nisem niti vedela, kaj naj rečem. Zdaj si upaš to reči, izraziti. Zdaj si marsikaj upam, ja. Torej, če nas, tisti, ki nas danes posluša, ne, bi rad, da jim prišparamo to, da bojo šli skozi bolezen, da rajš že danes se začnejo izražati. Tako. Že danes naj se zavedajo, ne, zavedajte se, da imate svoj košček zemlje. Ko se reka prej še enkrat? Svoj kvadratni meter v tem vesolju. Ja, v tem vesolju imate svoj kvadratni meter in je prav, da poveste, kaj mislite. Tako, res. Ker potem tudi drugi, ne, v bistvu pol ve, s čim lahko računa, ne. Če si pa tih, pa nič ne vejo, ne, kaj misliš, pa kaj hočeš, ne. Jaz sem si nekako vedno nekako tudi tako, ne, razmišljala, da bi morali drugi sami ugotoviti, ne, kaj jaz pravim. Da ti drugi berejo misli. Ja. Ali pa da povem en stavek, ostale bi naj si pa sami predstavljalo, kaj, ampak ni tako, ne moraš povedati jasno in glasno, kaj želiš, ne. Tako, mislim, res, jaz to bolezen doživljam res kot en velik blagoslov. Tako. Na vseh področjih, ne, in potem nekako se mi zdi, da se je s to boleznijo zgodil nek začetni preboj, ne. In po parih letih, ne, ko sem bila že ponovno pač pri delu, sem pa začela odkrivati, da se nekako vračam, da me nekako vleče nazaj v stare tirnice, ne. Jo, se nekako to pa ne. Ko je, če že enkrat toliko daš skozi, pa da si dobil taka prepričanja in taka spoznanja, ne, nazaj pa ne. In sem bolj ugotavljala, pa ne vem, kako naj to vzdržujem, ne. In pol, ko sem začela res razmišljati, kaj naj naredim, ne, da ne bom zmeraj tako, ne, da bom pač druge krivila, ne, za svoj neuspeh ali pa za nepreboj, ne. In potem sem ugotovila, da sploh ne znam, in takrat si se ti priskrolal mimo. Z vprašanjem, a se počutite, ali igrate vlogo žrtve, ne. No, zdaj neka točno to. Kako, rekla sva, da govoriva o Bogu, ne, kako si se ti prvi srečala z Bogom? Ja, mislim, da je bil čisto skozi on v meni, ker sem ugotovila, pravzaprav, ne, jaz sem zmeraj nekako bila zelo povezana z Bogom. Sploh, in če ne bi on hotel, da sem, me zdaj ne bi bilo tukaj. Ker jaz sem 6. otrok, ne, in mama je rekla, da so jo pač nagovarjale, ne gre splav narediti, če bi bila moja mama za splav, pa mene ne bi bilo zdaj tukaj. In sem to tudi večkrat povedala, tudi recimo, ko sem bila v službi v različnih bolnicah, ne, in tako, in so na vseh mestih pravzaprav se je zgodilo, da je kjera tam okrog 40 leta zanosila, ne, ker moja mama je bila stara 42, ko sem se jaz rodila. No, in sem nekako tiste otroke kar malo posvojila. Tako da se velikokrat spomnim na njih, pa tudi molim za nje, tako da bojo imeli blagoslov v življenju. Ja, tako, če se vrnem. Zdaj, jaz sem bila zmeraj tudi tako, že od 5. razreda naprej sem bila bolj kot ne skozi pomalo zaljubljena. In tudi potem, ne, ko pravzaprav sem potem v 1. letniku srednje šole, se spomnim, tako v cerkvi je bilo med mašo ali po maši, ne vem kdaj, ne vem čisto točno, ampak čisto jasno sem zaslišala vprašanje, kaj pa, če bi ti šla v samostan? Ups, to pa ni za mene. In sem pustila, nisem več razmišljala o tem, ne. To je v bistvu nek duhovnik to rekel? Ne, v sebi. V sebi si slišala? Sem zaslišala to vprašanje, ne. In to pa ni za mene. In
Potem sem pa drugič zaslišala na začetku 4. letnika. Mislim, zdaj ne spomnim se čisto točno, kako je bilo, ampak vem, da je to vprašanje se pojavilo in da sem rekla, zdaj pa res, zdaj pa ja ali pa ne, ker sem že v bistvu se spoznavala z enim fantom, pač spoznavala sva se, kakšenkrat sva se malo dobila, ampak nič posebnega. Torej si bila zaljubljena in hkrati si imela klic, Ja. da greš v smer. Ja? No in pol sem rekla, če nam zdaj ne rekla ja, pol ne bom nikoli rekla ja. In pol sem se odločila, on je bil malo presenečen, ko sem rekla, če zaključimo, a imaš drugega? Da sem rekla, ne, nimam drugega. Oziroma nisem mu tako sploh povedala, kam gremo, ker on ni bil veren, pa ne vem kako. Takrat se nisem odločila, da bi mu povedala, se pol kasneje izvedel. Tako ja. In ja, ampak jaz sem takrat čutila, v sebi tisto, kar doživim v ljubezni, do moškega, mi lahko Bog da še več. To je bilo moje prepričanje takrat, in sem potem res čez 10 let sem pa res doživela tisto, ko sem se res zaljubila v Boga. Je trajalo kar nekaj časa, ampak ja, takrat pa, ne vem, takrat, ja, tako, ko dobiš tisto gotovost, ko veš, da je nekomu mar zate, in da je vse mogoče, da lahko on to vse naredi, ampak ja, je tudi to, moraš sam malo pomigati, ne pade kar tako z neba. Torej, fantu si rekla, oprosti, ne moramo več skupaj. In potem si šla domov in si rekla tudi staršem, da boš postala redovnica? Ja, mami sem takoj povedala. Koliko si bila stara takrat? Po moje sem bila stara takrat 17 let. Kaj je rekla mama? Je rekla, jaz sem tudi razmišljala, ko sem bila mlada, da bi šla. Sem kar tako pogledala, ker nismo nikoli o tem govorili. Je rekla, ampak takrat ni bilo možnosti, ker to je bilo takoj po vojski. In potem je imela 6 otrok? Ja. Ne. Ja. Atu se pa nisem takrat nekako upala povedati, pa sem mu šele pol čez čas povedala, ker jaz sem šla potem v Ljubljano, in sem se zaposlila v bolnici, v kliničnem centru in sem delala še pripravniške, ker to je bilo po srednji šoli, srednji zdravstveni šoli. In sem še se pač zaposlila, da naredim pripravništvo in strokovni izpit. In jaz v tistem času sem še velikrat tako domov hodila, V začetku ata sploh ni vedel, kje sem, samo v Ljubljani službi, No, pa sem mu pa le povedala, oziroma, ne, mislim, da mu je mama povedala. Je rekla, ni bil glih preveč navdušen, ker je mislil, da bom jaz doma ostala, No, pol pa če spomnim čez kakšno leto, ko sem prišla domov, je pa rekel, saj ti si pa še najboljš izbrala. No, tako da smo tudi to rešili. V bistvu ti si edina v družini, ki se je za to odločila. Ja. Mi smo tako zelo različna družina, Eni niso verni, eni so malo tako v kakšnih druge smera, Jaz sem pa edina, nisem tako, ja, edina. Ampak ata pa mama sta pa redno hodila k maši, in sicer se nismo nekaj pogovarjali o verskih zadevah, ampak videla sem jih, da sta redno hodila k maši, da sta tudi molila in tako. In izgleda, da me je to navdušilo. Nisem me pa nikoli nikamor silila. Kako veš, da Bog obstaja? To pa veš. Se pravi, že samo, če se ozremo okrog sebe, zdaj tlenot je sicer sama temna. Ampak jaz zelo rada hodim v naravo, in tako vem, da je to tako perfektno, vse urejeno in da to tako v nulo deluje, da ne more biti nekoga, ki ne bi to nekako urejal pa vodil,
po eni strani se pravi narava, po drugi strani tudi tista dobrota, ki je v vsakem človeku, a ne, pa ljubezen. Vsak človek je nekako naravnan, a ne, na dobro, jaz mislim, da je prvenstveno to, a ne, tisto zlo pride kasneje. Tudi sem napisala, ne, da če ne bi bil vsak človek dober in bil prepričan, da dela dobro, potem ne bi iskal nekih izgovorov, a ne, zakaj je nekaj naredil slabega, da bi skušal prikazati kot dobro, a ne. Se pravi, ja, ta urejenost, a ne, predvsem pa ta red, ko ga ima Bog pa vesolje, a ne, kako se to vse vrti, a ne, se rada preberem kakšne stvari, a ne, ko odkrivajo kakšne nove planete ali pa novo vesolje ali pa kaj se bo zgodilo čez ne vem koliko milijonov let. Ja, res je urejeno, a ne, to. Ni nič naključje, a ne, in jaz prek tega, ne, pa prek tiste dobrote medsebojne, prijateljstva, a ne, pa tisto, da želiš vsakmu dobro, a ne, pa tudi delaš dobro, tako bom rekla. Ja. Kako pa ti Boga začutiš? Kot eno navdušenje, oziroma, ali pa tudi mir, recimo, kako recimo vem, da je nekaj za mene, a ne, da je nekaj dobro, a ne, da nekaj želim doseči, a ne. Res tisti zagon, a ne, ko sploh ne razmišljaš pol več, a ne, da ne bi šlo do konca, a ne, da se ne bi uresničilo. Iščeš in najdeš načine, a ne. To se mi zdi, jaz sem se dosti spraševala, ne, kako priti do tega, da ko pišejo v Svetem pismu, ne, to Sveto pismo imam tudi zelo rada, mimogrede, sem ga že ne vem kolikokrat prebrala tudi, pa se ukvarjam z njim, mogoče bom še pol kasneje kakšno rekla še o tem, kje sem zdaj ostala. Kako Bog Ja. tebi govori, ali pa na kakšen način ti slišiš, čutiš, zaznavaš? Ja. Čakaj, zdaj sem čisto se zgrešila, kaj sem hotela povedati. To, že vem. Ko piše v Svetem pismu, ne, da je treba stalno, neprestano moliti, a ne, sveti Pavel pravi, neprestano moliti. Ja, pa kako to, a ne? In zdaj, ko sem pa že zbolela, bila tudi, a ne, sem pa videla, ker nisem v bistvu mogla tako moliti, a ne, kot sem prej, a ne, recimo z nekimi obrazci pa nekimi besedami. Ampak samo s tistem, da dihaš, že lahko moliš, a ne, da si v bistvu, vse okrog tebe je Bog, a ne. In karkoli delaš, a ne, je tudi lahko molitev, a ne. In sem tako razmišljala, ne vem, v tej drugi knjigi, ja, da če se nekaj lotiš s pravim namenom, s fokusom, z vsemi močmi, a ne, in s pozitivnim namenom in z dobro voljo in zagretostjo, zavzetostjo, a ne, in delaš tisto in ti to uspe, vse to je vse molitev. To pomeni, da kako zdaj razlagaš, da vsak človek, ki dela z zavzetostjo, z navdušenjem, Tako pa. moli. Ja, pravzaprav je to neke vrste molitev, a ne, ker v bistvu slediš tisto, a ne, kar imaš v sebi in ker Bog ti je nekaj dal, a ne, da narediš, a ne, da ustvarjaš, a ne, ustvarjalnost, a ne. In če ustvarjaš, a ne, to je, po moje je to vse molitev. A ne, pa z nekim dobrim namenom, a ne, tako. Zanima me še zmeraj, kako ti slišiš besedo. A je to nek stavek, ki prije neka misel, kako veš, da je to res Bog? Ja, to je včasih treba tudi malo preveriti, a ne, ker ni nujno, da je to, a ne. Se pravi, Božja beseda je v Svetem pismu pravzaprav vse napisano, a ne. In jaz sem, ko sem se nekako takrat, a ne, ko sem rekla, da sem se zaljubila v Boga, sem se zaljubila tudi v Sveto pismo, pa v naravo, pa v gore, ne. Tako. In jaz sem zmeraj potem tako odkrivala to Sveto pismo, ne. Najprej mi je bilo malo tuje, ker nisem ga tako razumela, pa in potem sem nekako želela, da bi ga celega prebrala, ampak kje češ to začeti, a ne. No, pa sem pa našla
na spletni strani Svetopisemske družbe en seznam odlomkov, kako za vsak dan nekaj prebereš, da prideš v enem letu skozi, ne. In jaz sem začela to brati, ne. Ta prvo leto je, veliko nisem razumela, ne, tako, pa tuje mi je bilo tista stara zaveza, ne, toliko enih bojev, pa enih sovraštv, pa enih umorov, pa to, no. No, v glavnem, ampak sem vztrajala, nekako prav to zgodbo sem imela v glavi, a ne, enega starčka, ne, ko je hodil z košaro po vodo, a ne, in je nosil vodo domov, ampak po poti mu je vse šlo iz tiste košare, ne, ni nič prinesel domov, a ne. In potem so ga vprašali, ne, zakaj dela tako nekoristno delo, a ne, zakaj počne to. Nič ne prinese vode domov, ne. Ja, pravi, pač to res gleda, kot da je nekoristno delo, pravi, ampak košara je čista in rožice v poti lepo rastejo. In jaz sem se tudi tako mislila, ne, jaz bom tole besedo, a ne, brala, se bom nekako napolnila z njo, a ne, da pravzaprav, a ne, cela prežeta z njo, pol bomo pa že videli, kaj bo ratalo iz tega, ne, kaj bo zraslo. No, in ko sem ta drugo leto, ta tretje leto prebrala celo Svetopismo skozi, ne, sem pa pol res začela ugotavljati, da je to res knjiga življenja, ne, ker v bistvu v Svetem pismu pravzaprav ni dogodka, ki se ne bi lahko zgodil v resničnem življenju, a ne. In pol res lahko za vsak dogodek, ki se ti zgodi, lahko najdeš v Svetem pismu eno potrditev, eno misel, a ne, o tem. In pol, a ne, tudi vidiš, a ne, pol sem si razložila tudi tiste vojne, a ne, ko so recimo ljudje, a ne, niso se več držali božjih navodil, a ne, božjih načrtov in so šli po svoje, a ne, takrat se je potem zmeraj nekaj porušilo, ali so prišli kakšni sovražniki, pa so jih napadli, ali tako, ne. V glavnem je tako, ja. No, v glavnem, pol sem nekako 7-krat sem to prebrala, celo Sveto pismo, pol sem pa začela, pol so pa že prišli na dan tele aplikacije, tudi telefonske, YouVersion, a ne, in potem sem pa poslušala, par let sem poslušala tele besedila skozi, a ne. V katerem jeziku, slovenščini ali v angleščini? Francoščini. Francoščini, ja. Zdaj ne vem, a je v slovenščini že cela gor ali ni, ne vem, francoščini je bila, tako da, ker takrat sem se tudi malo francoščine učila in mi je bilo fajn že zaradi jezika, ne, da pol bolj zastopiš, a ne. No, potem, ja, pol pa tako ukvarjanje s Svetim pismom, a ne, sem sestavljala kvize, pa tako, a ne, ali pa ne vem, kakšne take dogodke, a ne, svetopisemske, ali pa svetopisemske skupine sem se malo ukvarjala pol tudi s tem, a ne. No, zdaj, ko sem pa zbolela, ko pol leta sploh nisem mogla pisati, nekako ni mi šlo, a ne, nisem vedela, kako naj svinčnik sploh. No, in pol, čez pol leta, ko sem pa že dobila malo tega nazaj, a ne, no, sem si že prej želela, da bi malo prepisovala Sveto pismo, ne. In pol sem začela pisati najprej Markov evangelij, in pač sem liste kupovala sproti, pa svinčnike sproti, a ne, ker nisem vedela, koliko časa bom sploh pisala, ampak ko sem prepisala Markov evangelij, sem šla pa kar naprej, a ne, in eno pa drugo pa sproti kupovala, a ne, liste pa svinčnika, ker nikoli nisem vedela, koliko časa bom vztrajala, ne. No, in potem sem celo v bistvu novo zavezo prepisala na liste, a ne, in potem sem pa mislila, kaj pa zdaj, a ne, ko bo tega konca, ne, staro zavezo ne morem prepisovati, ker je prevelika, ne. In pol pa grem, da bom kupila še liste, jih pa niso več imeli takih listov. In tudi kulijev, ne, tako da sem, pa mi je bilo to jasno, da zdaj pa dostane tega. To je spet znak, da dovolj prepisovanja. Ja. No, vmes sem se pa še naučila
kaligrafije, no in pa sem pa Marko Evangelij pripisala na koncu še s kaligrafsko pisavo, tako da zdaj pa res tega konca, ne. No, zdaj za to leto, a ne, ker sem se pa nekako zadala, da se bo Marko Evangelij naučila še na pamet. Wow. Zdaj, Marko Evangelij je v bistvu najkrajši, a ne, in v bistvu nekako taka osnova tudi prikaz Jezusovega življenja pa njegove osebnosti. Tako. Sem kako nekomu, ki ni mogoče vzgojen tako kot ti in nima te ljubezni do Boga in vere, morda celo ne verjame, predstaviš vero ali pa Boga, da res obstaja. Ja, ja, sej nikogar ne moreš siliti, ne, ampak sej, če je človek, ne, nekje v svojem bistvu, nekje usmerjen, da pozna samega sebe, a ne, da je v stiku. Ne vem, pravzaprav jaz mislim, da nevernega človeka ni, ne. Ali eni pravijo, recimo vesolje ali narava ali ne vem, nekaj nad nami, da nekaj je, ne. Mislim, da čisto brez vere ni noben, ne. A lahko še malo skrenem? Ja. Zdaj mi je prišlo na misel, jaz sem svoj čas tudi urejala knjižnico, ne, pri nas. In seveda pol pa vrstah kaj prebereš, a ne, in vem, da mi je prišla ena stara knjiga v roke, ko je bilo govora o tem, a ne, o vernih in nevernih, a ne. Se pravi, in pol je bilo tam tudi en stavek, ko je rekel, a ne, recimo neverni ali pa kakšnih takih skrajneži, a ne, morajo pravzaprav vedno imeti argumente, a ne, vedno morajo imeti na vsa vprašanja odgovor, a ne, da zagovarjajo tisto svoje prepričanje, a ne. Pri nas pa ni tako, a ne, Bog dopusti ene dvome, Bog dopusti vse, a ne, tudi da ga ne priznaš, a ne, ampak on še vedno je. Ne, in potem, da ne, tudi v bistvu, ko se tebi porajajo, recimo človeku kakšni dvomi, a ne, vse to ni nobena katastrofa, ne. Torej, ti imaš zdaj dvome? A pa si jih imela kdaj? Glede vere pravzaprav ne. Se mi je včasih pojavil dvom, a sem na pravem mestu, a ne. Ampak V kakšnem smislu na pravem mestu? recimo, da sem redovnica, ne. Aha. Kako drugače bi lahko bila? Ja, jaz sem si vedno predstavljala, da se bom poročila in da bom imela 4 otroke. Aha. In da bom delala, ne vem, v glavnem, tako je. In to si že na začetku razmišljala in to se ti je pol skozi to pot redovnice pojavilo večkrat? Da si reka, a sem na pravi poti, ne bilo boš, če bi imela družino in 4 otroke? Ne, ne v tej smeri, ampak če so bile recimo kakšne težave ali pa to, da smo se kaj navzkriž prišli ali pa v službi kakšne težke stvari, ali pa tako, ne, če so bile kakšne težke stvari, sem včasih malo podvomila, ampak mislim, glavno je, da si ne pustiš, da se ne pacaš preveč v tem, no, v takih mislih, takih razmišljanjih, ne. Nisem več rekla, ti si v bistvu vstopila k sestram usmiljenkam, ki so družba hčera krščanske ljubezni. Ja, to je uradni naslov, ne. Uradni naslov, ja. So prevedeni iz francoščine, ker naša družba je nastala v Franciji. Kako si sploh zbrala, ker če prav razumem, je oziroma redovnic v Sloveniji kar veliko, je tako. Tako. Kako že, da je redovnice toliko, da... ker nekoga so vprašali, ne, koliko je različnih vrst redovnica, ne, pa odgovoril bi pa tak, da je to ena od 3 stvari, ki jih še Bog ne ve. Se pravi, jaz sem hodila v srednjo zdravstveno šolo takrat, in sem si pač želela, ne, ko sem se odločila, ne, da grem tudi k sestram, takrat so mi nekje tudi v mislih misijoni, da bi šla v misijone, ampak se pol to v življenju ni uresničilo. Iskala sem pol neki tak red, neko tako ustanovo, ne, da bi lahko bila z bolniki. In sem videla, da bi tulele
da bi lahko tle bila, da bi bilo to še najbolj primerno, ampak nisem jih pa ne poznala, ne, in kako pa če zdaj do njih prideti. No in pol ena sošolka je bila pa takrat v prvem letniku, ko sem malo razmišljala o tem, ne, je bila ona pri enih drugih sestrah, ne, kandidatinja in sem pač tudi tiste druge sestre malo poznala, ne. No in potem sem jo pa vprašala, ker pol je ona šla ven, ne, sem jo vprašala, če še kaj združi s temi sestrami, pa je rekla, ja. No sem rekla, a bi šli enkrat skupaj k njim na obisk? Rekla, a ti bi rada šla k sestram? Pravi, ne, Hosmilenkam pejte. No in pol me ona mi je pol potem pokazala pot pa dala kontakta, ne, da sem jih spoznala potem še njih. Zdaj si glavna medicinska sestra v domu Svete Katarine v Mengšu. Ja. Kako tukaj vidiš vaše, kako se reče to, stanovalce ali varovalce? Mi rečemo stanovalci, ja. Kako vidiš te stanovalce? Taki srčki so. Ja, zelo različni so, zelo različne zdravstvene izzive imajo, ampak vsi so pa tako nekak domačnost, ne. Vsak, ne, saj reče, ko pridejo v naš dom, da se čuti ena domačnost, ne, da se eno spoštovanje pa tako, ne, da se res zavzamemo za njih, ne, pa da smo prijazni. Mislim, to rečejo oni, ne, sicer tudi kakšen pojamra, ampak to ni velika, pa probamo sproti reševati stvari, ne. Ja. Večina ljudi, ki zapusti dom upokojencev, zapusti, to sem zadnjič slišal, v drugi, oziroma umrejo. Večinoma tam zaključijo življenje. Ja. Je to zadnji del življenja. Je kakšna povezava tukaj, ko vidiš ljudi, ki umirajo ali pa so blizu smrti, da se takrat mogoče bolj odprejo veri ali pa Bogu? Ja, res je prav veliko takih trenutkov je, ne, in če sem kdaj lahko bila takrat prisotna zraven, ne, ko je človek umrl, sem to doživela zmeraj res kot milostni trenutek, ne, ko se nekdo poslavlja, ko nekdo odide, ne, ko vidiš tisti zadnji dih, ne, in ja, veliko lepih smrti sem videla, ne, kako so v bistvu umirjeni in spravljeni odšli, ne, k Bogu pravzaprav. Spomnim se tudi enega primera ene gospe, ki pravzaprav prej ni bila verna, ne, je imela pa raka in je bila pač že res v terminalni fazi, ampak pol počasi, ne, mislim, da je bila 1 leto pol pri nas, pol počasi je tudi, ne, sprejela vero, sprejela zakramente tam pred koncem, ampak bilo je še vedno tako negotova je strah, ne. In jaz se spomnim, je bila sobota, mislim, da je bila sobota, ker nisem bila v službi, ne. In kar naenkrat se jaz spomnim na to gospo, ne. Pojdi jo pogledat, ne. In grem do nje in je pač bolničarka je poskušala še nekaj hraniti, ampak ni mogla več jesti. Sem videla, sem rekla, daj, bom jaz naprej, ne. In sem se pol usedla zraven, pa sem probala ji malo dati na usta, pa ni šlo, ne. Pol sem se pa sam dol usedla, ona tudi ni imela nekih svojcev, niti ne. In sem tam zraven sedela in sem jo držala za roke. In ona se je tako umirila, čisto. Pol sem ji pa rekla, zdaj pa lahko odidete. In je šla. Ja. Se pravi, zelo različno. Se do tebe ta smrt dotakne? Ne, v bistvu mi je to en trenutek, ko sem prepričana, da je v bistvu pravzaprav najlepše šele pred nami. Da vse to, kar zdaj živimo, je lepo, a ne, lahko lepo, ampak najlepše je pa šele pred nami. In včasih, ko mu to tudi rečemo, ne, če ima dosti kakšnih težav ali pa malo hoče biti pesimistična, oziroma mu rečem, najlepše je še pred nami.
Ampak to ne moreš tako reči, to lahko začutiš, da je rečeš, a ne, ko vidiš, da je na neki taki vibraciji, da to lahko rečeš, a ne. Ja, sama sem pa prepričana, ne, da je, zdaj, ko sem se v bistvu že 2-krat srečala sama s smrtjo, a ne, oziroma tik pred vrati, da se to zdaj ne bojim. Nekaj, karkoli bo prišlo, tudi če bo kaj težkega, vem, da bo takrat Bog pomagal in da mi bo dal moč. Je kakšna stvar, ki ti ljudje, ki umirajo, sporočajo, rečejo, je kaj, ki obžalujejo, si kaj želijo, da bi bilo drugače v njihovem življenju? Imaš kakšne lekcije, ki si misliš, wow, nekaj reče nekdo, joj, če bi še enkrat šel nazaj, bi drugače živel? Tole niti ne, ampak vidim pa, koliko lažje umrejo tisti, ko imajo doma urejene zadeve, razmere, ne? Ko so recimo z otroci v redu, a ne? Ko so pač med sabo bratje, sestre, a ne? Da imajo urejene odnose, a ne. Vidim, da tisti, in je tako lepo, a ne, ko včasih, a ne, zdaj zadnjič, prejšnji teden je bila tudi ena smrt, ko je počakala, da so vsi otroci prišli, a ne, in pol je umrla. Ko so bili vsi tam, ne. In recimo tisti, ko pa nimajo, a ne, ko so kakorkoli skregani ali kakor pač tako, tisti pa malo težji. Se pa včasih tudi to zelo vleče, a ne, tako da. To pomeni, tvoj nasvet je za vse, ki imajo svojce v domovih upokojencev, ali pa kjerkoli, ne, da se pomirijo med sabo, da olajšajo smrt. Tako. To je res zelo pomembno. Ker neki, ali pa tudi včasih, a ne, recimo, kakšno od otroka ne more spustiti, a ne, očeta ali pa mamo, a ne. Pa vidi, koliko se muči, pa ne more, bi ga še kar imel, a ne, bi še kar to probal, pa še ono probal, pa v bistvu se pol samo mučijo, a ne. Ampak, ja, zdaj tudi je bila en tak primer, a ne, ampak pol, ko je pa gospa umrla, se je pa tudi hčerka čist pomirila, a ne, in je bila v bistvu hvaležna. Kako pa lahko nekdo spusti starša ali pa nekoga, ki ima rad, da umre? Kako to narediti? Ja, da v bistvu čustveno ga spustiš, ne, da ne za vsako ceno, recimo, ja, čustveno, ja, tudi to, a ne, recimo, če imajo kakšne stare zamere ali pa nerazrešene stvari, a ne, to včasih potem še koga nazaj vleče, a ne, mislim, ja, ali pa, ne vem, zdaj včasih vidim, a ne, recimo, zelo sem bila presenečena, to je že več let nazaj, a ne, ko je prišla ena gospa iz bolnice, ker je bila pač prišla v dom in je imela iz pljučne bolnice, iz Golnika, a ne, in pol čez kakšen teden ali pa 14 dni je pa spet dobila pljučnico, a ne, in sem rekla, jo damo nazaj v bolnico, a ne, in so rekli svojci ne. In je bila v bistvu tam, a ne, in so rekli, dostikrat je že bila v bolnici, a ne, zdaj pa ne bomo več, a ne, zdaj pa ne, če je prišel konc, je pač pustimo, ja, ne gre, ne, se je tako odločila. No, v glavnem, ja, in take stvari, a ne, da ni na vsak način, a ne, da še to, pa še pa še tret, ko v bistvu telo ne zmore več, a ne, in nekaj posiljevati, neko hrano, a ne, ko telo sploh ne sprejema več, a ne, ko je v bistvu v tej fazi umiranja, je v bistvu jaz razumem kot neko nasilje nad njimi, a ne. Samo, a je možno, da ljudje vejo, kdaj bodo umrli, da znajo napovedati? Ker jaz se spomnim moje none, da je, ko je bila pri nas na enem božičnem kosilu še, je rekla, zadnjič sem pri vas, me ne bo kmalu več, in se ko nona, nehaj, kaj govoriš, ne. In dejansko potem, kmalu po novem letu, se je zgodilo, da je v 14 dnevih res ni bilo več. A je možno, da človek začuti, zdaj me čaka zaključek življenja? Ja, zelo možno, ker jaz tudi tisto noč, ko so mi pol naslednji dan odkrili tele strdke na pljučih, a ne, jaz sem celo noč, nič me ni bolelo, nič, samo neko tako čudno tesnobo sem čutila v sebi in sem imela predstavo, kot da hodim po robu smrti.
Nekaj pa res čutiš. Ja, pol naslednji dan je bila pa akcija. Ja. Ko si videla toliko ljudi, kako umirajo, kaj si se naučila z tega ven in kaj svetuješ ljudem, ki živijo? Ja. Kako že reče živi tako, kot da boš večno živel in ravnaj oziroma ali moli tako, kot da boš jutri umrl. Ja. V bistvu živi življenje, ki ga imaš, a ne. Če bi recimo vedela, da me jutri ne bo več, da bi v bistvu živela lahko naprej, a ne, da ne bi zdaj nekaj drugega počela ali pa pač, da živiš tisto, kar ti je namenjeno oziroma kar si se odločil in kar ti je nekako Bog položil v tebe, a ne, saj v bistvu je to življenje, a ne, da v bistvu vsak dan, ali pa vsako obdobje, a ne, da iščeš tisto svojo pot, a ne, tisto svojo pristno pot, a ne, in s tem tudi najbolj Bogu služiš, a ne. Tako, ja. Pred časom sem bral eno knjigo, oziroma ko razlagajo o najpogostejših obžalovanjih pred smrtjo. In ljudje, ki imajo ta obžalovanja, ki so pred smrtjo, nimajo več časa to popraviti. Imajo pa danes ljudje, ki živijo, možnost, da nekaj popravijo. In ena stvar, mislim, da si jo že zdaj tako lepo povedala, to je, ne odpustijo nekomu, ali pa ne se spravijo z nekom, ker nikoli ne vejo, kdaj bo zadnji dan življenja. In tudi, kako praviš ti, da je v bistvu nekomu olajšajo s tem trpljenje, ki lahko potencialno trpi zaradi tega, ker je neka konfliktna situacija. Ja, sej pravzaprav je veliko primerov, a ne, tudi ko se tik pred smrtjo, a ne, človek prosi za spoved, a ne, da prejme zakramente, in je to res veliko olajšanje, a ne, ali pa bolniško maziljenje tudi, a ne. To v bistvu nekako potem, da lažje prenaša tiste trpljenje, a ne, kar ga doleti, a ne. In ja. Čeprav jaz imam zgodbo, lih obratno, ne? Mislim, da to je malo bolj taka anekdota iz mojega življenja. Moj stari oče je dostikrat bil namišljen bolnik in je skozi bil neki bolan in skozi mislil, da bo umrl. Ja. In enkrat je dejansko dobil to bolniško maziljenje, ne? Je prišel duhovnik in zdaj bo pač umrl. In potem njegova pač punca, tudi žena, moja stara mama, je rekla, da bo šla na zabavo in na ples, in on je bil takoj zdrav. To pomeni, da včasih ljudje prehitro mislijo nekaj hudega, ne? In da je priložnost, da ozdravijo prej, ne? Ja. Ja. A če imaš še kakšno pesem prebrati iz tvoje zbirke? Tako da mogoče daj zberi še kakšno. Sem rekla, da bom kakšno danes prebrala in mislim, da je zdaj pravi trenutek, da zbereš eno. Ti sama zberi kakšno. Mogoče bom kar tole, ker je mogoče tako mal obris vsakega človeškega življenja, ne. Nekega jutra. Nekega jutra sem vstala in stopila pred hišna vrata. Zazrla sem se v sonce, ki mi je presvetlilo dušo in kosti. Nekega drugega jutra sem vstala in stopila pred hišna vrata. Sonce se je skrivalo za meglo in oblaki. Obrnila sem se in se lotila hišnih opravil. Nekega naslednjega jutra sem vstala in nisem stopila pred hišna vrata. Ne glede na vreme sem vztrajala pri delu do večera. Nekega jutra sem vstala pred svitom in stopila skozi vrata na bližnjo vzpetino. Čakala sem sončni vzhod. Skozi rahle meglice in listnate veje so mi sončni dotiki vztrajno in nežno ježili polt.
Dolgo sem ostala tam. Nekega jutra ne bom več ostala. Sonce bo v meni. Wow. Zelo To je lepo. naše življenje. Zelo lepo. Zelo lepo. Ja. Ja. Ena stvar, ker si mi zaupala in tudi sem govoril z založbo, ker sem naročil še en izvod tvoje knjige, je to, da pesmi se ne toliko prodajajo. Torej, Ja. da ljudje grejo v knjižnico, mogoče si sposodijo, ne? In tukaj vidim, Ja. da je škoda, ker je v bistvu pesem nekoliko drugačen način, kako se dotaknemo nekoga, ne? Sporočimo nekaj. Ne? Ja, tako da, če kdo naj zdaj posluša, ker ti vem, da imaš kar nekaj projektov in možnosti in ga zanima, da bi podprl tvoje ustvarjanje kot Ja. donator, sponzor ali pa naročil knjige, sva rekla, da te dobijo. Kako te dobijo? Ti ne pišejo elektronsko pošto? Lahko po elektronski pošti pa jim pošljem. Se pravi, tale knjiga je ta prva, ne, je šla pri založbi Zdravje. Zdaj ne vem, oni še imajo kakšno, verjetno, da imajo. Drugače jih imam še nekaj doma, drugače bo pošla zdaj. Ja. Ja. Kako je tvoj naslov elektronski? Ja, metka.tusar@usmiljenke.si. Okay. Bomo dali tudi spodaj v opis, da lahko dobijo tvoj kontakt, če te želijo kontaktirati oziroma se povezati s tabo. Me pa vseeno zanima, na začetku si rekla, ko sem te vprašal, kako ne te imenujem, si rekla, da nuna ni beseda. Ker mi doskrat rečemo, ne rečemo sestra, ne rečemo redovnica, mi rečemo nuna. Tako se mi pogovarjamo pogovorno, nič slabšalno. To, ko se vi med sabo, sestre, pogovarjate, pa to ni nekaj najbolj priljubljenega. Ja, zdaj nuna je pač tako slabšalno v tem smislu, a ne, da recimo kdo na cesti se zgodi, da pije za tabo nuna. In drugače pa nune so pa bolj mišljene tiste redovnice, sestre, ki so v klavzuri, a ne, ki ne grejo ven. Ponovadi se tele imenuje nune, druge smo pa redovnice oziroma sestre po domače. Tako, ja. Zdaj pač jaz ne bom nobenemu zamerila. Če ti bo rekel nuna, ti je v redu. Ja. Ja. Imaš prav neko pokrivalo, ki je to del... Ja, to je del uniforme, tako da. In to nosiš vedno, ko si zunaj, kako je to? Ja, ponavadi, no, pač primerno, a ne, situaciji, če grem v hribe ali pa na morje ali pa kakorkoli, ne, si dam to dol in se pač običajno oblečem, ampak ja. Drugače pa, če ni neke posebne sile ali kakorkoli, sem najrajši v tem. In tudi sem prišla v tem. Tudi, ko si... Ni treba razlagati, kaj sem. Ja. Je že del znaka. Razumem. Torej, prišparaš nekaj časa, da ne rabiš govoriti, Ja. da si redovnica. En del je to, a ne, predstavitve, pol pa drugi del je pa bolj skrit, a ne, ti se treba še ugotoviti. Ali pa povedati. Kjer del je skrit? Ja, recimo, kaj razmišljaš, kakšne hobije imaš, pa kaj te veseli, a ne, pa take, pa kakšno je tvoje delo, a ne, konkretno. To. Se ti zdi, da je kakšen del te naše tematike, ki sva je zajela, ki morda bi bilo fajn, da še poglobiva, je kakšno vprašanje, ki ti še nisem postavil, pa bi bilo dobro, da ti ga postavim? Pa mislim, da so kar precej obdelali. So kar učinkovita. Ja. Ker zanima me še to, rekla si prej, da bolezen je bila zate nek blagoslov, darilo. Ne? Torej, Bog je rekel, zdaj pa dovolj, ne vem, česa si prej počela. Ne? Ja. Ja, zdaj se pa postavi za sebe. Tako, zdaj je rekel, lej, nisi me slišala, zdaj ti pošiljam eno sporočilo. Ne? Jaz imam podoben občutek, da ko sem končal takrat v bolnici in da je neko sporočilo, zdaj pa lej, kot da bi recimo Bog klical, halo, in jaz se ne javim, ne? In kar naenkrat, zdaj pa je čas, da zdaj pa nekaj naredi, ne? Nekaj spremeni v svojem življenju. In doskrat so take težke situacije pri ljudeh,
v resnici spremenijo v najlepša darila. Potem si rekla, da se ti je zgodilo, da si se začela vračati na stare tirnice, ker si igrala vlogo žrtve in potem si prišla na NLP, torej, in končala NLP praktik. Kako zdaj drugače s temi orodji, s temi znanji živiš? A znaš bolj postaviti meje, si upaš bolj izražati? V čem je zdaj tvoje življenje drugačno? No, mogoče bi še tole. Enkrat ena gospa v domu mi je rekla, da človek mora, šele ko človek res doživi nekaj hudega, je pripravljen nekaj spremeniti. Ne? Jaz sem rekla, takrat sem razmišljala, sej vem, da bi res mogla veliko stvari spremeniti, ampak kako, ne? In tisti, kako je zmeraj ostaja v meni, ne? In tudi danes zdaj, ko sem zbolela, ne, ko sem nekako ovrednotila tudi sama sebe, ne, da tudi jaz nekaj vem, znam in da sem tudi jaz nekaj vredna, ne, tisti, kako je pa še zmeraj ostala. Ne. In se pravim, kot sem že prej tudi rekla, ne, da pravzaprav sem se zdaj nekje naučila, kako, ne, s tem NLP-jem pa s temi tehnikami, ki jih tudi vadimo, ne, v skupini pa tako. Tako da, v bistvu me tudi skupina pospremi, da boš dobra, da boš dobro opravila. Ti dajo kakšne sugestije? Ja. Kaj ti reče, recimo? Postavi meje, kaj so recimo izboljšave? Ja, eden, se pravi, Cirila, ne, on naredi kakšno hipnozico. Tako, ja, pa tista, ne, da si nekje pozitivno usmerjen, da si narediš cilj, da si vizualiziraš, ne, dogodek, ne, in tako. Več. Tako. Včasih ljudje rečejo, ker recimo predvsem tujini v ZDA, mogoče pri nas v Sloveniji manj izrazito, recimo v ZDA, ker sem asistent več let pri dr. Richard Bandlerju, pridejo ljudje iz različnih religij, torej iz recimo muslimani, pridejo kristijani, pridejo pač hindujci in tako naprej, torej vse različne možne religije. In recimo imeli smo tudi ena škofa, ki je prišel kot udeleženec, da se to naučil. In potem včasih ljudje rečejo, da to pa ni skladno z vero. In ko se spoznala NLP, se vidi, da se sploh ne dotikamo tega. Ne? Kako je to v resnici, kaj misliš ti o tem, no? V tej povezavi vera in neka orodja, ki pomagajo? Mislim, ja. Tudi jaz sem se v bistvu na začetku malo spraševala, ne, kaj je zdaj to za ena reče, ne, a je to za mene, a lahko gremo v to, ne. Ampak na začetnih tistih brezplačnih Zoomih, ne, delavnicah sem pa bolj videla, da mogoče pa le ni tako, ne. In ker tista želja v meni tako tlela, sem rekla pa ne more to biti nekaj slabega. Ne? No in ko sem pač v bistvu potem tudi začela, ne, s temi stvarmi spremljati delavnice oziroma te module, ne, sem videla, ja, da so to v bistvu orodja, ki v bistvu pa moraš imeti sam neko duhovno usmerjenost, ne? Ni to, da je to zdaj neka še ena religija zraven ali kakorkoli, ne? Ampak v bistvu ti da orodja, kako lahko tiste svoje prepričanja, svoje želje, svoje cilje hitrejše uresničiš, ne? Oziroma, da to ni nič tak nasprotju, ne, z mojo vero, ne, da v bistvu lahko tisto, kar sem se recimo prej učila, ne, da moraš biti, mislim, da moraš biti, da si dober, ne, da ne misliš, da obsojaš drugega, ne, se to je tudi Jezus rekel, a ne, in pol dobiš eno orodje, kako to lahko prej odpustiš, ne, ali pa tako, ne. S tem, ko spremljate, poslušate, razmišljate o odličnih strategijah, se lahko te strategije z ponavljanjem in izvajanjem določenih vedenj začnejo dogajati tudi v vašem življenju. Odličnost je posledica vaje, treninga, dela in več, ko boste to poslušali, vadili, razmišljali, večja je verjetnost, da boste to implementirali v svoje življenje. Sponzor tega podcasta oziroma podkasta je Mastermind Akademija.
ko se prijavite na delavnice Mastermind Akademije, nam napišite, da spremljate, poslušate naš podcast in kako se vam zdijo vsebine, ki jih za vas pripravljamo. Jaz bi to res vsakmu priporočala. Ker je tudi za mene osebno to zelo pomagalo. No. Ti to predajaš pol naprej ostalim sestram, jih učiš kakšne tehnike? Ja, v bistvu one vidijo na mojem obnašanju lahko, da sem veliko pač bolj svobodna oziroma bolj sproščena. Ne, tako. Ja, sem pa res na eni delavnici, ko sem imela za ene druge sestre, ja, tam sem pa izvedla tole, kaj se že, zaznavni položaj. No. Bravo. Bravo. Kaj so rekle sestre? Všeč. Vidiš, kako lepo. Čestitam, vidiš, to prenašaš pa naprej. Ne? Kako lepo. Kako izgleda tvoj dan? Ker ti si nenehno v nekem pogonu. Ne? Torej, kako zgodaj vstaneš, kdaj greš spat, koliko molitev imaš, je kakšna priporočena molitev ali pa zahtevana, ki se mora zgoditi v tvojem življenju? Ja, v bistvu brevir imamo, brevir, se pravi, to so molitve, ki so v bistvu izvzete iz Svetega pisma, psalmi, ne. To, potem meditacijo, mi rečemo premišljevanje, ne, recimo prebereš en odlomek iz Svetega pisma, največkrat iz Evangelijev, o Jezusovem življenju ali pa tudi karkoli drugega. To je zjutraj? Ja, zjutraj, no, jaz imam zjutraj, no. Kdaj vstaneš? Ja, jaz zdaj še tako, ker sem za polovični delovni čas dela, ob 6 vstanem. Vstaj ob 6. To je zgodaj ali ni zgodaj, ne vem. Ker si tako rekla, ker sem zdelo, kot da zdaj spiš do povdne, to si rekla 6. To je zgodaj ali ni zgodaj? Ja, drugo vstanejo prej. A je že prej? Kdaj vstanejo? Ja, ne vem, odvisno koliko časa rabi, kjer da se vštima. Aha, pa dobro. Starejši malo več rabijo, ne. Kako recimo približno? 6 ali po 5. O 5 tudi že. Ja, Okay. ja. Okay. Tudi jaz sem včasih vstajala prej. Recimo ostala sem ob 5, a ne, sem pa lahko imela takrat 1 uro recimo meditacije zjutraj, a ne. To mi je bilo v tistem obdobju, neko obdobje, ko mi je bilo to res tako wow, ne. Pred boleznijo. In sem se tudi spraševala, pa zakaj je tako hitro vstanem, a ne, zakaj mi je tako fajn, a ne, da sem 1 uro tako, predno grem v službo, a ne. Imaš budilko ali brez? Takrat z budilko, ja, zdaj pa brez. Zdaj pa brez. Ja. Ma živite skupaj? Ali ja, v bistvu skupaj smo v skupnosti, a ne, imamo nekaj skupnega, začnemo vsaka svojo sobo. Pa tako. Pa se voziš v službo potem, ali kako je? Ja, jaz lahko grem kar v copatah. A v copatah lahko reš, skupnost je v bistvu tam, kjer je tudi dom. Ja, ena pač stavba zraven, ne, ko je se tudi povezana s hodnikom. Aha. Ja. Tu si rekla zadnjič, da si šel v soboto. Ja. Izven delovnega časa si šel malo pogledat. Ja. Tudi izven delovnega časa, kaj narediš. Ja, tako je. Tako je. Bravo. Ja, deva pred koncem prebrati še eno pesem, če si za to. Če bi zbrala še eno za zaključek. Pa potem... lahko eno pravljico? Absolutno. Vse so kratke. Deva eno pravljico za konec. 10 pravljic je v tej knjigi, no. Ampak so tako tudi za odrasle, mislim, bolj za odrasle kot za otroke. Ali pa tudi, no. Pravljica o umetniku in besedah. Umetnik se je odločil, da bo napisal najlepšo pesem. Pesem, ki bo ljudi navdihovala, spodbujala, opogumljala k dobremu in jih naredila srečne. Zato najlepšo pesem je želel uporabiti najlepše besede. Odpravil se je na pot, da bi jih poiskal. Hodil je iz kraja v kraj in srečeval najrazličnejše ljudi na cestah, tržnicah, domovih. Vsakega je prosil, naj mu podari besedo, ki jo nosi v srcu. Umetnik je vsako besedo stehtal, da bi lahko ugotovil njeno težo, nato pa jo pospravil v torbo. Tako se je popotna torba počasi polnila z najrazličnejšimi besedami. Toda joj,
Besede v torbi so bile tako različne, da je sobivanje postalo zelo napeto. Vnel se je prepir. Kresala so se mnenja, dokazovanja za in proti ni bilo ne konca ne kraja. Nekatere besede so obupale, druge so užaljeno zapustile torbo, nekatere pa so imele celo moč ubijati. Na večer se je umetnik usedel ob rob gozda in ob prijetnem pogledu na vzhodni zahod želel sestaviti svojo najlepšo pesem. V naročju je držal svojo popotno torbo kot najdragocenejši zaklad. Previdno, skoraj pobožno jo je odprl. Vzelo mu je sapo. Strmel in buljil je v prazno torbo in ni mogel razumeti, kaj se je zgodilo. Je strgana in so besede med potjo popadale ven. Vendar je bila torba videti povsem cela. Le kaj se je zgodilo? Počasi je začel pregledovati torbo žepek za žepkom, razdelek za razdelkom, ali res ni v njej prav nobene besede več. Pa jo je le našel. Na dnu torbe je ležala ena sama beseda. Prijel jo je v roke, jo gledal, obračal, se čudil in jo vedno bolj spoštoval. Torej, si je rekel, moja pesem bo imela eno samo besedo in ta je vredna vsega spoštovanja, saj je ostala v torbi, ko so jo vse druge zapustile. Beseda spoštovanje je tako postala naslov in vsa vsebina njegove pesmi. Ko je umetnik prišel domov, je sedel za mizo in mi napisal pismo, v katerem mi je opisal svojo dogodivščino. Jaz pa sem njegovo pripoved poimenovala Pravljica o spoštovanju. Wow. Se pravi, tle 10 pravljic, 10 umetnikov, 10 teh vrednotja. No, zadnja pravljica je pa pravljica o lepoti, ki je tudi ostala pravljica o lepoti. Bravo, čestitam. Kako lepo. Hvala. Deva je neko zaključno misel. V tem spoštovanju, ki si ga zdaj izrazila, ker je fajn, da to tudi predava naprej. Kaj bi bilo neko sporočilo, ki ga daješ ti našim poslušalcem ali pa ljudem, ki nas spremljajo? Ja, vedno ohranjati upanje, zaupanje v dobro, ki je v vsakem človeku in iskati to dobro. Ne samo, da iščemo, kaj narobe naredi, ampak predvsem, kaj dobrega naredi. Ker vsak človek nekaj dobrega naredi. Iščite dobro v vsakem človeku. Ja. Wow. Pa se pravi, boriti se za svojo svobodo, za osebno svobodo. Iščite dobro v vsakem človeku, borite se za svojo osebno svobodo. Ja. Tako. Pa imejte radi sebe, druge, Boga, naravo. Spoštujte vse to, sebe, naravo, Boga, druge. Bravo. Čudovito. Sestra Metka Tušar, mi je bilo čast, veselje. Hvala, ker si bila naša gostja. Hvala za povabilo. Sem bila tako prijetno presenečena. Sem rekla, ni razloga, ne, da, oziroma sem si mislila, kako lepo, ne, da so, ko veste, kaj sem, ne, da ste me vseeno povabili. Ja, čakaj, obratno, ko vemo, kdo si, je fajn, da ti pomagamo na tej poti, ni? Ja, to je bila tudi meni potrditev. Ja. Hvala lepa. Ja, prosim. Hvala. Moje ime je Aleksander Šinigoj. Hvaležen za vašo udeležbo, hvaležen za to, da nas spremljate. Sponzor tega podcasta je Mastermind Akademija. Ko se prijavite na delavnice Mastermind Akademije, nam napišite, da ste poslušali oziroma spremljali ta podcast in kako se vam je zdel. S tem, ko všečkate, delite to vsebino, nam pomagate, da kreiramo še nove, boljše, globje vsebine. Zato všečkajte, delite, komentirajte.